V redu. Z vprašanjem jutri pač v muzeju sodobne zgodovine se osamosvojitev Slovenije enotni v zmagi, pa me zanima, kdaj vi mislite, da smo bili bolj enotni v zmagi, leta 45 ali leta 91? Na vsak način take enotnosti, ko je bilo v obdobju 90-91, nikoli v zgodovini slovenstva ni bilo. In mislim, da se tudi da je primerjava dejansko nemogoča, kajti druga svetovna vojna je bila tudi neka del, bomo rekli, državljanske vojne v Sloveniji. In bi rekel, vse te zamere, ki so bile v tistem obdobju, še danes, nažalost, niso razčiščene in končane te zgodbe delitve Slovencev na leve, desne in podobno. Pa vi verjamete, da če ne bi bilo partizanskega upora, ali bi mi sploh lahko postali 91-ga samostojen narod? Moje osebno stališče je, da v obdobju 41-45 se je branilo slovenstvo. Nismo in niso, oziroma niso tedaj govorili o samostojni slovenski državi. Govorilo se je o Jugoslaviji. In zato mi govorimo, da leta v obdobju 41-45 se je branilo slovenstvo in o samostojni slovenski državi smo začeli razmišljati v procesu o samosvajanju Republike Slovenije in izborili leta 91. No, takrat se je lahko branilo slovenstvo, ampak direktor muzeja, kjer boste imeli razstavo, je Jože Dežman, ki pa vemo, da ima mnenja, kar se tiče partizanov, dost negativno nastrojena, torej se z njim strinjate v njegovi revitalizaciji zgodovine? Glejte, jaz bom rekel tako, partizanski boj, govorim o partizanskem boju, je bil čist pravičen in edino to nas je uvrstilo potem tudi v sodobni svet. Uprli smo se fašizmu in nacizmu.